Človeštvo ni izgubilo ne vida, ne sposobnosti za občudovanje. Tisto, kar je človek zahodne civilizacije izgubil, je smisel za pravšnji ritem, ki sodi k gledanju, in za mirovanje, ki sodi k osredotočeni pozornosti. To je zapis britanskega profesorja zgodovine umetnosti Norberta Lintona. Osredotočeno pozornost življenja in svoje videnje umetnosti je pred 10 leti začutil ljubiteljski slikar paraplegik Franz Eckart. Začelo se tako, ko sem jaz čez noč zbolel, eno jutro se nisem vstal, sem dobil bolezen tako, da noge me niso držale. In potem sem bil v bolnici, ko sem prišel z bolnice, sem premišljal, kaj bi si začel, In ni bilo nič druga, kot prvo, da sem se včlanil v društvo. Nisem razmišljal niti o slikarstvu, niti o ničem, Potem pa v društvu pa smo se že malo znašli, tako so že bili slikari, pa smo se zmenili, da bi tudi jaz začel to, In potem smo začeli z delavnicami in začetki so bili težki, Nisi vedel nič, ni to, niti ono. Osnovno poslanstvo Društva paraplegikov Severne Štajerske je ustvarjanje možnosti za celovito vključitev paraplegikov v življenjsko in delovno okolje. Vse oblike družbenega in kulturnega življenja pod enakimi pogoji, kot jih ima zdrava populacija, in tudi pod pogoji, ki so posebni za aktivno življenje paraplegikov v vseh delih družbe. Gospod Eckart Franz kot član Društva paraplegikov se angažira, bil je tudi vodja te sekcije. Je dosti angažiran, udejstvuje se teh srečanj tudi po Sloveniji, ko jih organizira zveza in druga društva, tako da bi rekel, ima voljo in seveda tudi izdelki, ki prihajajo iz njegovih rok, dajo pomen in tudi nekaj povedo. Čeprav je likovni jezik zgrajen iz črt, barv in drugih prvin, ki jih dojemamo razumsko, je izražanje v likovnem jeziku pogosto oplemeniteno tudi s čustvenim in duhovnim. Tako kot se človek brez poznavanja jezika ne more sporazumevati s človekom, tako brez poznavanja likovnega jezika ne more užiti duhovnega sporočila umetnine. Pred bolezni sem bil soboslikar, sem bil privat in sem delal. Nisem imel cajta misliti, nič. Samo delati sem mogel, če sem hotel, da sem preživel. Če pošteno delaš, ne moreš misliti nič na kaj drugega. In sploh si nisem predstavljal, da bom jaz zdaj slikal. Na kulturo damo dosti pozornosti, imamo člane, ki rišejo, seveda ustvarjajo, so mednarodno tudi priznani. Vse govorim, v sklopu vsega tega druženja imamo seveda ena članica, je pridružena članica društva, ki riše z nogami. Prvo slikarija, to slike, potem sem videl, da grafike, da se delajo, potem razbarjanje in potem sem začel tako, resno to malo priniti. Delam s težavami bolj, Ko sem utrujen, se vležem, pa spet 2-3 ure, pa spet malo, pa zdravila, tako da prijem malo k sebi,
Najbolj te pač prevzame, da vidiš, ne moreš nič delati, to pa se vidi neki izdelek, ne, ki ga narediš, pa ta izdelek potem vidiš, da si slabo naredil, pa si šel, pa si platno prebarval, pa drugo, pa tretjo, pa nekaj je, ne, vse nekaj slik je, nekaj ni, ne. Vem, da akademski to bi drugače presojali te slike, ne. Vse sem imel razstave, pa sem imel dosti priznanj, pa dobrih ocen. Samo vidim pa, da še je tu dosti, ne. Dosti drugih umetniških navdihov, ki bi jih mogel izkoristiti, samo ti to v glavi imaš, v rokah pa nimaš, ne. Glava pa roke, to se morajo povezati, če češ ti eno sliko ustvariti. Franc Ekert je ob iskanju načina slikanja in motivov izoblikoval svoj likovni izraz. Že kot sobo slikarja ga je vznemirjala ustvarjalnost. Realizem z oljem na platnu, abstrakcije in akril, grafike s suho iglo, okviri za slike, pirografija in rezbarjenje. Rezbarjenje, to pa sem zdaj začel pozneje, 2 leti nazaj, ne, so me navdušili. In to tudi zahteva še posebej, vse posebno žilico moraš imeti za les. Ker les je pa isto kot neka živa snov, moraš vedeti, kako diha. Les ima rasti in ti, če ga sečeš z ene strani, ga poškoduješ in je izdelek lahko vržeš stran. Moraš točno vedeti, s katere strani boš rezal, sekal. V društvu paraplegikov Severne Štajerske se z likovno umetnostjo ukvarja tudi Ekertov prijatelj Miran Jernejšek. Tako kot Ekertovo, tudi njegovo delo odseva različnost v uporabi likovnih tehnik, motivov, slog je pisan. Jernejškovo likovno ustvarjanje zaznamuje diametralna dvojnost. Oljne slike gledalca nagovarjajo z na videz naključno naslikanimi motivi, risbe in grafike pa prevzemajo z avtorjevo zavzetostjo za popolnost. Leta 1978 se po nesrečo pri delu, po poklicu sem bil tesar in sem padel iz višine 7 metrov. Že med rehabilitacijo sem se začel ukvarjati s športom. Dobro me je ležala košarka, tako da sem že med rehabilitacijo bil sprejet tudi v takratno reprezentanco Keglam. Aktivno in pa se ukvarjam z ribolovom. Zraven tega me pa vse skozi privlačilo tudi umetnost, zanimal sem se skozi že za te rezbarijo, slikanje. Prvo me je presenetilo to, da sploh nisem verjel, da bom kdaj kaj skupaj spravil. Samo če delaš, pa da si vztrajen, pa se da tudi naučiti, seveda, če imaš prave mentorje. Slikam na platno z akrilom ali pa z oljem. Motiv je večina narava. Pa kako tiho žitje. Trenutno v likovni sekciji Društva paraplegikov Severne Štajerske ustvarjajo 4 člani. Posegajo po različnih likovnih tehnikah, materialih in načinih ustvarjanja. Smo se pa lotili tudi ene večje stvari. Ko smo pa skupnimi močmi vsi 4
ustvarili v našem domu v Oseku. Smo naredili en indijanski totem, ki je visok 3 metre, pa razbarili noter razne figure. Delamo pa še enega, ki še ni končan, upam, da ga bomo letos dokončali, ponazorjal pa mi naj Sveto Trojico, kar je Osek v tisti občini. V našem društvu izvajamo razne programe, bi rekel, ki so nujno potrebne za nadaljnjo rehabilitacijo naših članov in članic. V društvu je trenutno včlanjenih 136 članic in članov. Se pravi, naši programi so, eden izmed nekih poglavitnih programov je prevoz paraplegikov. Mi smo v lanskem letu, v letu 2012, prevozili 48 000 kilometrov, tako da res to kaže, da je to potrebno. V letu 2010 smo ustanovili delovno skupino in svet invalidov v mestni občini Maribor. Od takrat, bi rekel, do zdaj smo naredili veliko na odpravo arhitektonskih ovir. Naprimer, če samo povem, da deluje dvigalo v mestni občini Maribor, v samo mestno občino in upravno enoto, tudi preko 150 arhitektonskih ovir smo odpravili v samem središču mesta Maribora. To govorim, pločniki, kakšna stopnica, zakaj prej tega ni bilo narejenega, ne vem. Tudi obstaja karta, kjer se lahko ljudje, vozičkarji, prosto gibljamo brez tuje pomoči v središču mesta. Nikoli ne bo tako, da bo mesto brez arhitektonskih ovir. Zato smo mi, naše društvo, člani, da opozarjamo na te ovire. Druge institucije pa so zato določene, da te ovire sproti odpravljajo. Ukvarjamo se tudi predvsem z športe, bi rekel, ne govorimo o vrhunskem športu, ampak o rekreaciji. Pri nas, bi rekel, največ poudarka v ospredju nekako je šport košarka, kegljanje, potem je streljanje, ribolov, atletika, šah. Dobro je, da oseba pride med zdravo populacijo, da ljudje vidijo tudi, da mi živimo, moramo se pokazati, da ustvarjamo, da delamo. Tudi Evropsko prestolnico kulture so soustvarjale invalidske organizacije, saj so z njo želeli ponuditi priložnost za vse. Cilj različnih programov in delavnic je tudi socialna integracija ljudi s posebnimi potrebami. Lanskega novembra je Društvo paraplegikov Severne Štajerske v mariborskem lutkovnem gledališču pripravilo predstavo Per aspera ad astra ali Preko trnja do zvezd, ki govori o tem, kaj zmore telo, tudi če je gibalno ovirano. V bistvu od trnja do zvezd je skoraj dobesedno slika enega paraplegika po prometni nesreči, ko doživlja v bistvu to kalvarijo. Ljudje bodo sklop po tej predstavi videli, da se ti neka nesreča zgodi ali pa da si od rojstva na vozičku, da ni življenja konec. Na področju športa, ne vem, službe, isto si lahko uspešen, tudi lahko imaš družinsko življenje. Skozi predstavo smo tudi vpeljali grško mitologijo. Smo na ta način hoteli povedati, da že nekako iz praveka izvira ta nek naš boj, neko našo notranje bojevanje samim seboj, s poškodbami in z različnim načinom življenja. V predstavi sta nastopila tudi igralca mariborske drame Milada Kalezič, ki je pri tovrstnem projektu sodelovala prvič, in Bojan Maroševič, ki z invalidi ustvarja že dobrih 20 let. Ta predstava, vsaj jaz jo tako čutim, ponuja človeku razmislek o tem, kako zelo je pomembno, da znamo prisluhniti sočloveku. To so res neverjetni ljudje, zelo ves čas, kar smo sodelovali. Enostavno občudujem, mislim, to njihovo moč v tej njihovi življenjski preizkušnji. Z
gledališko predstavo Razstavo src pa je Mariborsko društvo Sonček septembra lani prvič zaznamovalo Svetovni dan cerebralne paralize. Z njo se na svetu spopada več kot 17 milijonov ljudi in tudi pri nas je več kot 4000 oseb s cerebralno paralizo. S predstavo, v kateri so nastopili člani Društva za cerebralno paralizo in zaposleni v varstveno-delovnem centru Sonček, so želeli opozoriti na številne arhitektonske in komunikacijske ovire, hkrati pa odpraviti stereotipe o drugačnosti. Projekt Natura ni ovira, ki so ga vse leto Evropskega prestolovanja kulturi pripravljali ustvarjalci kulturno-ekološkega društva Smet umet, pa je ponujal najrazličnejše dogodke. Trajne, začasne instalacije in delavnice, povezane z Mariborskim mestnim parkom in bližnjim sedežem invalidskih organizacij na Trubarjevi ulici. V poletnih mesecih smo obiskali delavnico pletenja visečih gnezd za veverice in delavnico vonja, kjer so udeleženci spoznavali različna eterična olja in vonjave, njihove čutne in zdravilne lastnosti. V Hiši znanosti in eksperimentov na Glavnem trgu v Mariboru pa so lahko slepi in slabovidni ljudje risali z vokom. Interaktivni projekt mladega velenjskega umetnika Mihe Cojhterja je primeren tudi za vse starostne skupine, saj hkrati krepi ravnotežje, spodbuja pa tudi ritem in ustvarjalnost. Obstaja pri slepih in slabovidnih že ta znanstvena raziskava, kako se slepi sporazumevajo preko odbitka tonov po zgradbah, in preko teh tonov se slepovidni in slepi znajdejo v okolici. In to je bil podoben način, zato so toni čisto kratki, jasni, da se lahko preko slišanja orientirajo po panoju. Tudi interdisciplinarna umetnica, plesna pedagoginja in koreografinja Maja Workman, ki že 3 desetletja ustvarja med ZDA in Slovenijo, v svoje projekte vključuje ljudi s posebnimi potrebami. Konec lanskega avgusta je v okviru Evropske prestolnice kulture pripravila pretresljivo moralno in socialno dramo fizičnega gledališča Guernica Continuum in vam povabila igralce s posebnimi potrebami. S prepletom različnih izraznih umetnosti je z multimedijskim eksperimentom Slišim z očmi pred 2 letoma odrsko umetnost približala tudi gluhonemim. Glavni vzrok vsemu temu pa je moj brat, ki je gluhonem. In sem jaz z njim, jaz sem mlajša od njega in sem jaz njegov razvoj spremljala, odkar sem se rodila. In sem mu pomagala celo življenje, da se v bistvu on nekako preboril do tega, kar on je. Imate mlade, ko so imeli nesreče, pa tako 25 let stare, 30, ko so fakultetno izobraženi, pa ne pridejo na društvo celo leto, 2-3 leta, samo član je. Nič njega ne zanima, dobeno delo, doma pravi, imam računalnik. Oni bi mislili, da to tako računalnik, ne. To bo malo nekaj stisnilo, pa bo to slika izpadla, ne. Franc Ekart, ki je do sedaj naslikal že več kot 100 slik, verjame, da ima vsak človek neomejene možnosti za učenje in ustvarjalnost. Barve, ki so ga spremljale tudi na njegovi poklicni poti, so se pred 10 leti spremenile v svetlobo, ki osvetljuje njegov umetniški svet in mu daje smisel. Cilj je samo, da ostane zdrav, pa da se dobimo dostikrat na delavnicah, to imamo edino, kaj imamo.